Torej, dobro večer. Zdaj po navadi, ko prijem na kako prireditev, rogate sem teta Sončka, ki sem jaka, ne? Ko sem malo bolj oblečen, ne? Ampak danes smo pa tu zaradi prehrane in tudi jaz že delam zdaj 7. leto v okviru Zavoda za zdravstveno varstvo od ljubljanskega, kranjskega, zdaj 2 leti tudi s celjskim že. Zdrave delavnice, pripravo hrane malo drugače, na hitro, zdravo, da dobite malo ideje, kaj kombinirati, kaj pripraviti, predvsem pa, da tudi poskusite vse stvari, pa da jih doma naredite. Ker to je bistvo teh delavnic, da imate malo tudi receptov. Po teh receptih bomo danes šli z namazom, enim takim čičerike. Čičerika, ja, lahko tudi križov uporabite, zelo fajn je isto kot pašteta. Tudi za otroke delam, pa mislijo, da je pašteta. Drugo jed, ki jo bomo delali juho. Juho bomo naredili iz kremne, zeleno, pa krompirja, korenja, bomo dali same gumulje. Noter vodo zalili, pokuhali, pasirali, brez smetane, z jogurtom bomo naredili juho, super pride. Potem probali, to lahko doma vsak naredi. Ne rabite dovenega podmeta, samo zelenjavo lepo z vodo prekrijete, tako da je voda prek zelenjave, pa samo spasiraš. To bomo naredili, je čisto enostavna juha, kremna, pa fejt dobro. Potem bomo naredili ajdovo kašo, pa piščanca, filet piščanca bomo pa vse zamo lepo povaljali malo, pa ga popekli. Ajdovo kašo bomo pa naredili z več vrst zelenjave, kašo bomo dali na koncu, bomo kuhali goriš lepo počasi, da se ne bo kaša raznesla, ker rače tako pac rado rata, ne? Se veliko ljudi jezdi so to ajdovo kašo, vse tako razkuha. Mi jo bomo čisto počasi kuhali goriš žolto, tako počasi, počasi in to bomo imeli bolj kot glavno jo. Sladica, bolj pride pa jogurt, banane, pira, pira, divja pšenica, veliko mineralov imamo pri vsebi. Struktura zrna je drugačna kot pšenice, ker je bolj čvrsta, tudi pomeni, da bi manj škotrenja bo potrebnega. Pšenica je pa bolj drugačna. Jaz pravim, da če gledate piščanca, perutinja, tu je pa vaše kuro doma, ne? To je neka razlika med piro polno pšenico. Ne? Ono je tako nabildano strašno, ne? Pira je pa čisto tak šlanka. In tako stvar, da rabiš tudi manj soli, zaradi tega, ker sezam že je v sekvosti malo maščobe že not, ne? Tudi malo soli je že v sezamu, da rabiš tudi mesa soli. Pa lepo aroma ti da tudi, ne? Zdaj si pač take male kočke narežem, tako da že par poješ, ima že dosti. Če pa veliki šnic sem jel dva, pa... Zdaj ne zagreje? Ne. Zaradi tega, kar zdaj pripravljam, če bi grel, bi mogel vračati že. In ta ponjo ima take grelce, špirali, ne? Bo pa na sredini se ne peče, samo po zume se peče. Tako da v bistvu, da vse drugo je dobro, samo za pico. No. Ker pri pici rabiš jo zgore temperaturo, tu je pa ni, ne? Malo še prije. Meso, ko ga obrnete, ga lahko pokrijete. Važno je ta prvi del zapekanja, da je lepo gre skozi, ker ko ga pokrijete, gre pa vlaga in vlaga hitreje prodira kot temperatura v sredico. Tako da meso je prej gotovo. Ja. V prvi fazi je pa važno, da se čim prej zapeče. Da ne gre. Zdaj, če bi ga v prvi fazi pokril, bi mi vlaga začela doliti, bi se mi dušilo na mesto peko. Pač jogurt je. Zdaj, če date sadni jogurt, samo sadni je dosti. Tako si pa date malo meda, rajško belico. Malo pa, če pa daš navadni jogurt, pa moraš kar nekaj. Tako da četica koraka ponovimo vaj. Zdaj pa po ta stran. Prvo ta stran, ki je bila prej prikrajšena.